Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci, v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje, v kateri bomo obiskali jubilejni koncert mešanega pevskega zbora Pevskega društva upokojencev Celje, ki so ga pripravili minuli torek v Celjskem narodnem domu. Jubilejni koncert ob njihovi 60-letnici. Svoj slavnostni koncert ob 60-letnici zbora so pevke in pevci mešanega pevskega zbora Pevskega društva upokojencev Celje nameravali izvesti v lanskem letu, pa jim je namero preprečila korona. Končno pa jim je uspelo v torek 4. oktobra letos v Celjskem narodnem domu. K sodelovanju so povabili tudi dva glasbena gosta iz gimnazije Celje Center, no pravzaprav je tam trenutno le eden. Mlada, odlična vokalistka, dijakinja prvega letnika Zara Kregar. Pianist, ki jo je spremljal, pa je nekdanji dijak te šole, Matic Dokler, sedaj že študent Akademije za glasbo v Ljubljani. 30-članski zbor je pod taktirko Davida Preložnika, profesorja glasbe in dirigenta na gimnaziji Celje Center, ki je kot dirigent vodstvo zbora prevzel letošnjega marca, pripravil izborni koncertni program 10 pesmi iz bogate zakladnice slovenske zborovske glasbe. Pri 3 pesmih jih je na harmoniki spremljal profesor glasbe Zoran Kolin. Občinstvo so navdušili že s prvo skladbo Ne čakaj na maj, ki so jo ob spremljavi harmonike z izvirno izvedbo zapeli ob prihajanju na oder. In tudi v nadaljevanju so pevke in pevci s pevsko dovršenostjo, predvsem pa svoje srčnostjo, navdušili občinstvo. Koncert je tako več kot dostojno obeležil častitljivi jubilej Pevskega društva upokojencev Celje in dokazal pomen tega pevskega korpusa v našem mestu, kar je v svojem pozdravu in čestitki še posebej poudarila podžupanja mestne občine Celje Breda Arnšek. Koncert pa je lepo povezovala Marijana Kolenko. In kako so jubilejni koncert doživeli izvajalci na odru? Kot vsak koncert ima neko svojo zgodbo doživljanja. In tudi današnja je zagotovo prav posebna, že seveda zaradi samega jubileja. Tudi sam osebno sem prvič stal z Pevskim društvom upokojencev Celje skupaj na odru in vesel sem, da sem lahko k tej pevski zgodbi, upam, da tudi nekaj doprinesel. Seveda pa je še toliko bolj posebna zaradi tega, da je zbor ponovno v teh drugačnih časih, ko se nekako znova tudi v kulturnem smislu sestavljamo skupaj, se pravi, da se v teh časih zbor ponovno postavil na oder in da so lahko pevci tisto svoje pevsko znanje kilometrino, ki so jo prinesli skozi svoje življenje do te starosti, lahko tudi danes še znova predstavili na odru. Torej, biti na odru kot pevka ali pevec je trenutek življenja, ki se ne ponavlja kar tako. In v tem trenutku, če poješ z dušo, kar pa prav gotovo vsi naši pevci in pevke tako pojejo, potem ta duša zapoje zraven. In mislim, da današnji koncert, ker je imel to obeleže 60 let, je morda razlog še več za to. Vsi, ki so danes na odru, žal je nekaj bolnih bilo iz ostankov, ampak vsi so uživali na tem koncertu. Osebno sem zadovoljen, drugače pa noge se pa bolijo. Noge pa kar bolijo, ja. Ta koncert doživel pozitivno. Ne, vesel sem, da so pač ljudi nas prišli takle obiskovat, pa to še cele leta že hodijo prej, ampak so vse isti, ne. Zato je lepo, ne. Ampak rabimo še pa kot pevski zbor upokojencev, da bi še imeli neke mladine, mladih, da bi s tistim napredovali, pa bi se mogoče od nas malo naučili, vse skupaj, ne. Ampak ni, je pač ostali, kako je, tak je. Začetke organiziranega prepevanja upokojencev v Celju beležimo v leto 1961, ko je nekaj pevcev ustanovilo manjši pevski zbor, kateremu so se kaj kmalo pridružile tudi pevke. In tako je nastalo močno jedro
mešanega pevskega zbora celjskih upokojencev, ki so ga leta 1997 preimenovali v Pevsko društvo upokojencev Celje. Združeval pa je in še vedno združuje številne pevce, ki so nekoč peli pri drugih zborov in tudi druge, saj kot so sami med drugim zapisali v koncertnem listu, navajam, saj pevec po srcu in duši ter z naravno danostjo ne more ob upokojitvi kar nehat peti. Odpre se novo poglavje v kvalitetnem preživljanju prostega časa. V dobri družbi se najde nov smisel poustvarjanja v jeseni življenja. Konec navedka. Poleg negovanja izročila slovenske pesmi iz bogate zakladnice ljudskih, narodnih, domoljubnih in umetnih pesmi, domačih in tujih avtorjev, pa pevke in pevci o svojem 60-letnem delovanju še posebej poudarjajo so ustvarjanje tradicije zborovskega petja v Celju in razvijanje medgeneracijskega sožitja in sodelovanja z mladimi kulturnimi ustvarjalci. V 60-ih letih se je zboru zvrstilo več kot 100 najrazličnejših kulturnih dogodkov z dragoceno glasbeno dediščino, kar vse imajo skrbno zabeleženo v zborovski kroniki, v različnih dokumentacijah, strokovnih ocenah, člankih v lokalnih medijih, zapisih gostiteljev in gostov ter v arhivu, v katerem hranijo 365 pesmi iz njihovega repertoarja. Sicer pa v eni sezoni izvedejo dva tradicionalna koncerta, pomladni in novoletni, ter več nastopov ob raznih dogodkih, sodelujejo pa tudi na pevskih revijah. Kar 30-krat so se udeležili vseslovenskega pevskega tabora v Šentvidu pri Stični. Udeležujejo se tudi srečanj pevskih zborov slovenskih mest z usnjarsko tradicijo. Letošnji, 37. po vrsti, bo v njihovi organizaciji v Celju 22. oktobra. In če se ozrejo na prehojeno pot šestih desetletij, kakšno bi bilo njihovo sporočilo? Moje sporočilo za te 60 let je samo vztrajnost in ljubezen, da poješ. Kdor ne poje, slabo živi. Tudi če ne zna peti, lahko pa žvižga. In vse naše pevce vodi ta želja in ljubezen do petja. Tako kot smo rekli tudi v samem besedilu, ker so peli že naša mati in oče. Če lahko oni so peli, bomo lahko tudi mi. In čudovito je, ker nekatere pesmi lahko prenesemo v mlajše generacije. In danes se je to tudi izkazalo kot zelo dobro. Stankom Rebernikom, ki je pevec že polnih 38 let, in Gvidom Burinom, ki pa aktivno prepeva že kar 64 let, pa smo se pogovarjali, kaj je pravzaprav tisto, kar jih še vedno zavezuje k aktivnemu prepevanju v zboru. V naši rodbini vsi pojemo. Drugač pa že kot mladinc, mladinski pevski zbori, tam v vajniški dobi, v osnovni šoli smo imeli vaje, pa mladinski zbori, pa v domačem kraju v zbori, pa nekih cerkvenih zborov. Skratka, aktivni smo no, v pevskem zboru, upokojencev pa že 23 let, menda, 24. Vezuje me samo družba, petje, pa dobro voljo vsekako, to spada zraven. Ne? Tada sem ker zadovoljen z našim, koliko smo že pevodje imeli menjali, ampak nekako sem zadovoljen, res. Ja. Dokler še bo tako obisk, še bom, če bo glas mi služil, ko pa tega ne bo, pa bomo videli, kaj bo. V 60-ih letih so pevski zbor celjskih upokojencev vodili Rafko Gorenšek, Tone Tržan, Jože King, Barbara Arlič-Kerštajn, Špela Lipuš, Monika Lojen, Milan Kasesnik in od letošnjega marca David Preložnik. Kakšna pa so njegova pričakovanja in želje? V bistvu zdaj ta je bil prvi največji cilj, torej današnji koncert. Nekih drugih ciljev še nimamo zastavljenih. Tudi sam sem zelo na hitro padel v to zgodbo, v to dogajanje in seveda z veseljem priskočil na pomoč. Res je, da imajo pevci pevskega društva upokojencev Celje vaje
pri nas na šoli, na gimnaziji Celje Center in zato je še nekako toliko bolj domač občutek, ko lahko tam pristopim k njim in seveda moja želja, moj namen je, da jim lahko pri tem nekako pomagam ohranjati to pevsko zavest, ki pa najpredvsem predstavlja neko sproščanje, neko ustvarjalnost, neko zavedanje, da je glasba neka posebna terapija, ki lahko ogromno da najprej, ko sam to začutiš in seveda, ko lahko to potem tudi z drugimi deliš. Mešani pevski zbor pevskega društva upokojencev je v 60-ih letih prejel več visokih republiških, občinskih in Galusovih priznanj za dolgoletno delovanje. In tudi na pričujočem jubilejnem koncertu je zbor prejel prestižno priznanje, veliko plaketo Zveze društev upokojencev Slovenije, ki jo je zboru izročil podpredsednik Pokrajinske zveze društev upokojencev Celje Drago Trstenjak. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti pa je nekaterim pevcem podelil jubilejne Galusove značke, in sicer srebrno za polnih 20 let aktivnega prepevanja Jožici Leskovšek in Antonu Šepcu, zlato za polnih 30 let Igorjo Debeljako. Častno Galusovo značko za več kot 50 let aktivnega prepevanja pa so prijeli Boža Mulej, Mihajl Jurak, Emil Konradi, Vera Jager in Olga Nezman. No, po navadi rečemo, da to priznanje pomeni potrditev, da nekaj dobro delaš. Vse to drži, ampak jaz bom rekla, takšna značka tak in tak ni samo moja, ampak je od vseh tisti, ki so z mano prepevali, me učili pet in še danes z mano vztrajajo. Ta značka bi se morala zdrobiti v prah in vsak bi dobil en delček tega zlatega prahu. In ker jubileji seveda tudi prijetno zavezujejo, volje in energije pa članom zbora očitno še ne bo zmanjkalo, nas je seveda zanimalo, kakšni so njihovi načrti in želje v bližnji prihodnosti. Načrtov je lahko zelo veliko, ker je tudi želja veliko in tudi možnosti je veliko. Ampak naš prvi in največji problem ta trenutek je pridobiti res pevce in pevke v zbor, ki rad poje. To velja za vse celske in druge zbore. Vsi imajo enak problem, pridobiti nove pevce. Ne vem, zakaj je tu tolikšen zadržek. Priti na pevske vaje je tako, kot odmisliti najslabše stvari, ki te tarajo ali spremljajo za 2 uri. Ko je nastop na odru, pa vse to, kar ti sam želiš in ti je dobro, podariš tistim, ki so v dvorani. In danes smo to sigurno res naredili. In kje jih bomo zopet videli in slišali? Ja, pred nami je že kar zelo velik dogodek, to je 22. decembra, to je tretja sobota, ko pridejo v Celje 7 pevskih zborov, ki imajo iz slovenskih mest, ki imajo tradicijo usnjarstva za seboj in to je že 37. srečanje po vrsti in je letos kot gostitelj Celjsko pevsko društvo. Mislim, da je zelo lep dogodek, ki se seli po Sloveniji iz kraja v kraj, odkoder prihajajo ti zbori s to tradicijo in kot pravim letos bojo v Celju. To je zelo žlahten dogodek, ki bi drugače izumrl ali pa odmrl ali pa izginil v nič, če ne bi vztrajali pevci. Z najboljšimi željami se čestitkam ob 60-letnici pevskega društva upokojencev Celje pridružujemo tudi mi. Ob tem jubilejo, pa naj v njihove vrste povabimo nove pevce, da se jim pridružite. Saj poznate slogan, kdor poje, zlo ne misli. No, pevke in pevci mešanega pevskega zbora, pevskega društva upokojencev so seveda navdušili svoje občinstvo na pričujočem koncertu, kakor tudi njihovi glasbeni goste. In čestitke ob njihovi 60-letnici so deževale od povsod. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lep pozdrav do prihodnjič.